Živjo, moje ime je Erika in veselim me, da si se ustavila na mojem YouTube kanalu, kaj ne da? Ja. Torej, to trenutno je december in v decembrskih dneh veliko poležavamo in veliko več jemo. Gibanje je najmanjša skrb, ki jo imamo v tem času in da ne bo tudi letos tako, da ne boš tudi letos pridobila ekstra kilogramov, te pozivam, da se mi pridružiš v kateremkoli dnevu izziva in potelovadi z mano. Torej, postani oziroma ostani aktivna z mano.